V Evropski uniji je brez dela že skoraj 6 milijonov posameznikov mlajših od 25 let, ki se ne izobražujejo, torej so brezposelni. Zato so se danes na konferenci v glavnem mestu Francije, Parizu, zbrali evropski politiki, tudi naša premijerka Alenka Bratušek, in razpravljajo, kako zmanjšati brezposelnost med mladimi. In vaše mnenje, kakšni so vaši načrti za prihodnost? Gledam po poročilah, da je veliko brezposelnih mladih ljudi in jaz, ko bom velik, hočem biti znanstvenik. Ja, jaz se ne obremenjujem s tem, ne? Pa tudi ne mislim to, kakva bom, kaj bom velika. Ne? Jaz pač bi delala, kar bi rada delala in bi pač probala to uresničiti. Mladi v nekaterih državah ne dobijo službe, ker je v Evropi ekonomska kriza. Nekatera podjetja so propadla. In tudi v tistih službah, ki jih plačujejo države same, to je na primer v šolstvu, zdravstvu ali policiji, mladih ne želijo zaposlovati. Tudi pri nas je brezposelnih že skoraj 12 tisoč oseb mlajših od 25 let. Največ mladih brez dela znotraj Evropske unije pa je v Španiji, Grčiji in na Hrvaškem. Prav zato evropski politiki danes razmišljajo o tem, kako ukrepati. Mladim hočejo v 4 mesecih, potem ko postanejo brezposelni, zagotoviti delo, nadaljne šolanje, vajeništvo ali pripravništvo. Zato pa morajo nameniti več denarja. In kaj bi politikom svetovali vi? Da pač ne bi država uporabljala teh denarnih sredstev na kakšnih ne toliko nujnih stvarih, ampak bi to uporabljala za pač podjetja. Pa manj davkov pa tega. Vsem, ki se odločate o tem, kaj boste, ko boste veliki, pa lahko pomagajo se z nami poklice v prihodnosti. Do leta 2020 naj bi bili med najbolj iskanimi veterinarji, inženirji biomedicine, lesarji in pa svetovalci za zdravje.